Oddajo je omogočilo Društvo za osvoboditev živali in njihove pravice. Zemlja, čudovit planet, naš dom. Kako skrbimo zanj? Kakšno zapuščino bomo zapustili svojim otrokom? Za sožitje med človekom, naravo, živalmi in zemljo. Za planet, ki bo nudil varen dom tudi generacijam za nami. Pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci, v oddaji za prijatelje živali, ki jo za vas pripravlja Društvo za osvoboditev živali in njihove pravice. Ste se že kdaj vprašali, kaj je to naravno? Kakšna je za človeka naravna hrana? Nekaj članov našega društva se je s kamero odpravilo na obisk v znano vegansko restauracijo Lavin Hut. Tam je v organizaciji veganskega društva magister Marko Čenčur pripravil predavanje na temo Kaj je naravno? Če ste ta zelo zanimiv tematski večer zamudili, si ga lahko ogledate v nadaljevanju. Skratka, naslov današnjega predavanja je mečken nenavaden za predavanja, ki jih jaz ponovati imam. Jaz govorim bolj o zdravju, o tehničnih, kako bi rekel, prehrambenih lastnostih živil in teh stvareh. Nisem še nikoli govoril, kaj bi bila pa za človeka naravna prehrana. To je v bistvu ena tema, ki je zelo, zelo popularna. Stalno se govori o tem, vsi forumi, vsi Facebook, vse poln, o temu, tega, kaj ne bi bila za človeka naravna prehrana. Poanta tega je besedica naravna. Vse se skriva v tem, zakaj, kakšna je naravna prehrana. Ne? Se pravi, prvo, kaj je to sploh naravno? Kako bi definirali besedo naravno? Kje bi bilo to, kaj je to, iz kje pride ta beseda naravno? Druga stvar je pa, zakaj naravna prehrana? Zakaj mislimo, da je naravna prehrana za človeka dobra? Zakaj mislimo, da bi se človek mogel naravno prehranjevati? Se pravi, kaj to sploh je, pa zakaj bi to sploh mogli ljudje početi? Ne? Prva definicija, kaj je naravno, že tukaj se zelo, zelo zaplete ta cela zadeva. Ne? Kako bi definirali naravno? Zdaj mogoče, nas je tukaj veliko, mogoče bo kdo lahko dvignil roko, pa bo še on dodal svoj razlog oziroma svoj pogled na to, kaj je naravno. V glavnem večina razlogov, kaj ne bi bilo naravno, se vrti okrog tega, da recimo naravno je tisto, kar počnejo živali v naravi. Dost logično, dost smiselno, ampak tukaj se moramo seveda takoj vprašati, kje je živali, pa v kakšnih razmerah to počnejo. Ne? A gledamo zdaj te živali, gledamo druge živali, pa zakaj bi gledali te živali, zakaj ne druge. Skratka, če rečemo živali v naravi, s tem si nismo dosti pomagali, ker s tem nismo tega pojma definirali, ker ne vemo, kje je živali in seveda lahko zberemo, kjer oko živali. Lahko si zberemo tigra, lahko si zberemo kravo, lahko si zberemo ovce, lahko si zberemo šimpanza, lahko si zberemo, kjer oko živali. Skratka, kar počnejo živali v naravi, je sicer lahko naravno, ampak za nas to nič ne pomeni. Druga stvar, kako bi to lahko definirali, je, naravno je tisto, kar človek že od nekdaj počne, kar človek že veliko časa počne. Ne? In to je recimo temelj za cel kup nekih pogledov na prehranjevanje in te vsi govorijo, da recimo bi človek mogel jesti tako, kot je večino zgodovine, večino časa. Ne? In recimo določeni prehranski režimi, recimo paleo diete, temelijo na tem, ne? Govorijo, ja, človek bi mogel jesti to, kar je že zadnja tisočletja, zadnja deset tisočletja, kar je za to prilagojen. Potem presno prehranjevanje govori, ja, človek bi mogel jesti presno, ker je pač večino razvoja jedel pač presno, ni bilo kuhano. Ne? Skratka, določeni tipi prehrane, ki se popolnoma izključujejo, ne? Recimo paleo pa surovo prehranjevanje, presno prehranjevanje se popolnoma izključujeta, ne? Ampak oba dva uporabljata isto definicijo, uporabljata isto definicijo, kaj je to naravno. Se pravi, tukaj imamo spet en problem. Jasno, seveda, problem je ugotoviti, kaj so ljudje tok časa jedli, pa seveda, koliko nazaj gremo, kaj so ljudje jedli. A gledamo 100 let, gledamo 1000 let, gledamo 10 tisoč let, milijon let, seveda spet si lahko zberemo poljuben interval in spet dobimo popolnoma druge rezultate. Ne? Skratka, tudi tukaj vidimo, da ta definicija nam niti slučajno ne pove, kaj bi bilo za človeka primerna prehrana, praktično vsaka prehrana je skor lahko iz tega vidika naravna, ne? Odvisno, kakšen interval si izberemo. Seveda, naslednja stvar, ki si jo ljudje dajo kot primer, je, da to počnejo plemena v divjini, neka plemena, ki še niso recimo pokvarjena človeška civilizacija in se po njih zgledujemo, rečemo, to, kar oni počnejo, je naravno. Ne? Seveda, spet si izberemo, katera plemena,
tisti, ki promovirajo meso, si izberajo recimo eskime, reče, poglejte, lahko jemo samo meso, super, to je naravno, drugi si izberajo plemena, ki je večinoma rastlinsko hrano, poglejte, vidite, lahko rastlinsko hrano jemo. Spet ne povemo s tem nič, ker si lahko spet poljubno zberemo plemena, kakršnakoli, kjerkoli v zgodovini, ki so jedla poljubno hrano in spet to ne definira, kaj bi lahko bila sploh naravna prehrana. Potem je spet naslednja definicija, nekaj, kar človek lahko naredi brez tehnologije. To je naravno. Ne? Seveda, spet se pojavi problem, kaj je to tehnologija. A je tehnologija samo, kar je na elektriko priklopljen razni, ne vem, grelci, gor, dol, te stvari, ali je tehnologija tudi, recimo, hladilnik, kjer lahko hrano shranimo čez zimo, kaj drugače ne bi mogli imeti. Recimo, rastlinska hrana, klele na severu, preko zime bi bila zelo, zelo nedostopna, če ne bi imeli tehnologije. Ne? Skratka, to je recimo spet en argument, da, kako bi rekel, tistih, ki promovirajo meso, ker rečejo, meso je dostopno preko celega leta, na tem, kar rastlinska hrana ni, torej mora človek jesti malo tega, malo unga. Ne? Skratka, tudi vidimo, da sama definicija naravnosti, ali uporabljamo tehnologijo, ne povedo, seveda, kaj je zdaj spet problem tehnologije, to, da tudi hrana, ki je danes dostopna, recimo sadje, zelenjava, to, kar dobimo mi danes za jest, ne, je precej različna, kot je bila čez celo zgodovino človeška. Recimo sadje ni niti slučajno podoben tistmu, kar je bil pred 100.000 leti. Ne. Je čist drugačno, je bolj polno sladkorja, je manj polno recimo makrohranil kot beljakovin in podobnih stvari. Ne. Skratka, kaj definiramo zdaj spet kot tehnologijo, sprememo to recimo spremembo agrikulture, vse te stvari, a to sprememo kot tehnologijo ali ne, a sprememo shranjevanje hrane preko zime kot tehnologijo ali ne. Skratka, spet tukaj smo v čisto sivi coni in lahko praktično karkoli vzamemo kot naravno ali pa ne. Skratka, vidimo, da po teh najbolj popularnih definicijah, vse, če ima kdo kakšno drugo, ne kar pove, mogoče sem kakšno pozabil povedati, ampak večina definicij teh je takih, da si lahko človek poljubno zbere parametre, poljubno si lahko izbere ali časovni razmak, ali plemena, ali živali, karkoli si lahko zbere in dobi, kakršen koli tip prehrane je po teh definicijah lahko naraven. Kakršen koli. Torej, po tej logiki, ne, to sem že pač povedal, si vsak sam lahko izbere čisto, ampak res poljubno definicijo naravnosti. Rečem, zame je naravno to, kar ljudje dela zadnjih 10.000 let. Ok, zakaj ne 100.000? Zakaj ne milijon? Zakaj ravno ljudje? Zakaj ne živali? Ne? Zakaj ne to? Zakaj ne uno? Skratka, ta definicija je tako splošna, tako nedefinirana, da praktično lahko pomeni vse. Lahko zaključi vso prehrano ali pa nobene. Skratka, tukaj smo čist, imamo proste roke, si izberemo karkoli si želimo in vse bo lahko ali naravno ali pa ne. Ne? In problem je v tem, da ponovadi, ne, imajo ljudje neko predstavo, kaj bi moral biti naravno. In v tej predstavi prilagodijo pogoje, izberejo si pogoje, da tista stvar dotična, ki jo imajo v glavi, izpade naravna. Tisti, ki promovirajo paleo diete, postavijo parametre naravnosti na ta način, da bo paleo dieta naravna. Tisti, ki promovirajo mešano prehrano, postavijo parametre tako, da bo mešana prehrana najbolj naravna. Tisti, ki promovirajo presno prehrano, bojo izbrali parametre tako, da bo presna prehrana najbolj naravna. Skratka, ideologija, človekov pogled na svet določa, kako bo ta človek izbral, prosto izbral te parametre, da bo pač ta dotična prehrana izpadla naravna. Seveda, potem se srečata dva, en trdi, ja, to je naravno, drug ne, to je naravno, ne, in se lahko do neskončnosti pogovarjata, kaj naravno in kaj ne, in oba dva imata neko definicijo in za oba je tista definicija edina pravilna. Ne? In zato je ta pojem, kaj naravno in kaj ni, popolnoma ideološki. Ideologija izbere parametre, zato da je tist konkreten pogled, ideološki pogled na prehrano, pač naraven. In vsi, praktično vsi pogledi, danes to trdijo. Vsi trdijo, od tistih, ki jejo izključno meso, do tistih, ki jejo rastlinsko hrano, do tistih, ki jejo presno, vsi trdijo, to je najbolj naravno. To ste verjetno že vsi slišali. Vsi to isto trdijo. Ne? Vsi ne morejo imeti prav, oziroma lahko, da imajo vsi prav. Problem je pa v tem, da je upletanje naravnosti, upletanje, kaj je naravno, kaj ni, že star problem. Ne? To si nismo mi izmislili, ko se ukvarjamo s prehrano. To je problem, recimo temu filozofski problem, ki se vleče že
desetletja, če ne stoletja. In kaj so filozofi oziroma strokovnjaki, ki se ukvarjajo z recimo argumentiranjem, ugotovili? Da je vpletanje narave oziroma naravnosti v kakršnokoli argumentiranje problematično. Ne? To mi zdaj šele preko Facebooka, ko se dnevno in dnevno tisoče in tisoče mesidžev, kaj naravno, kaj ni, laično ugotavljamo, da ne pridemo daleč. Verjetno smo to že vsi videli. Filozofi so to odkrili že pred stoletji in so rekli, vpletanje naravnosti je nesmiselno, ker se iz naravnosti ne da ugotoviti, kaj je pravilno in kaj ni, oziroma kaj je dobro in kaj ni. In so celo to vpletanje naravnosti v argumentiranje celo poimenovali in so rekli temu appeal to nature oziroma naturalistic fallacy. To je napačno argumentiranje, ki ima celo svoje ime. Če se sklicuješ na naravo oziroma na naravnost, je to napačno argumentiranje, ker se na ta način ne sme argumentirati pravilnosti ali pa nepravilnosti. Tako da ta stvar je že znana. Druga stvar, ki smo rekli, da bomo mogli obdelati, je, zakaj naravna prehrana? Zakaj pa bi pravzaprav vse naravno prehranjevali? Ne? Kmečka logika, se pravi, najbolj tista, ne sme biti noben užaljen, če rečem kmečka, to imenujem pač preprosta logika, se pravi, logika, osnovna logika prav, če ješ naravno, to je to zdravo. Ne? To je pač neka logika, ki so ljudje poenotili, nekako so jo prevzeli in so poenotili nekako naravno je enako zdravo. Ne? Seveda, lahko se takoj vprašam, mušnica izredno naravna, pa še cel kup rastlin je super naravnih, nič kemično pridelanih, nič ne vem kaj, pa niso zdrave. Ne? Se pravi, vse, kar je naravno, definitivno ni zdravo. Ne? Zdaj, v naravi gledamo je ogromen stvari, ki so recimo, kaj s tem, paraziti, praktično vse živali v naravi so okužene s paraziti, razne bolezni, ne vem kaj, so super naravne, krasno, ampak a mislimo, da je to dober za nas, da se mi okužimo s paraziti, s boleznimi? Jaz mislim, da ne. Skratka, enačenje, popolno enačenje, postavite enačaj med vsem, kar je naravno, da je enako zdravo, je že zaradi teh preprostih primerov napačno. Ne more biti vse, kar je naravno zdravo. Lahko so kakšne stvari, ni pa nujno. Ne? Naslednja stvar, ki se ponovat pri tej naravnosti napačno razume, sploh pri raznih dietah, ki temelijo na prehrani človeka v zadnjem x dolgem obdobju. Recimo, da bi lahko izpostavil tukaj paleo dieto. Ne? Tukaj se ponovat govori, ja, ker je človek že toliko časa je, tako stvar, recimo tudi do določene mere se recimo tudi presno jeda prehrana na ta način promovira, ker človek dolgo časa ni jedel kuhane hrane in je šele pred kratkim se ta hrana pojavlja, paleo trdijo, ja, ker se je šele pred kratkim so se žita pojavlja, ne, in podobne stvari. Skratka, nek interval, kjer se gleda, kakšna je bila hrana čez daljši interval in se sklepa, da ker je bila taka hrana čez daljši interval, se je človekov organizem preko evolucije na to prilagodil in je zato taka hrana bolj naravna za človeka. Sprav paleo trdijo, da ne sme biti žit, ne vem, mora biti neko meso, ne vem kaj. Presnojedi pravijo, ne sme biti kuhano, ker človek čez zgodovino ni kuhal in tako naprej. Ne? Tukaj gre za eno osnovno nerazumevanje evolucije. Vsi mislijo nekako, da če dolgo časa nek organizem v neki okolici živi, da ga je evolucija idealno prilagodila na to okolje. To ne drži. Ne? To niti slučajno ne drži, ker evolucija ne dela na tako, da išče optimalne rešitve, išče kompromise. Evolucija vedno išče kompromise. Lep primer je recimo malarija, ne, v Afriki in prilagoditev organizmov oziroma ljudi na malarijo, ne, da pač evolucija je naredila, da zaradi teh prilagoditev manj zbolijo za malarijo, ampak zaradi kompromisa imajo bistveno večjo možnost slabokrvnosti srpastih krvnih celic. Skratka, evolucija je nekako preko selekcije izbrala med dvemi slabimi rešitvimi, je izbrala manj slabo. Ne? To je lep primer, kako evolucija ne izbira idealnih rešitev, kot se ponovat razume, ampak samo kompromise oziroma manj slabe rešitve. Tako da sklepati, da nas je evolucija na karkoli idealno prilagodila, je popolnoma napačno. Nesmiselno. Ne? Zato so tudi razni sklepi, ja, ker je človek to pa to tok časa jedel, tok časa delal, je zato optimalno prilagojen, zato ne drži. Poleg tega pa evolucija izredno hitro deluje, lahko v parih generacijah se spremeni organizem, se lahko prilagodi na novo
okolje in tako da v bistvu govor, da je zdaj 100 tisoč let, 50 tisoč let človek nekaj jedu, lahko se v tisočih letih organizem prilagodi na novo okolje, na novo hrano. Tako da govoriti za tok nazaj nima smisla. Ne? Podobna pa dosti sorodna stvar je ta primerjalna anatomija, kjer se govori na eni strani, ja, človekov organizem je podoben, vse jedi, ima take prebavne trakte, ima take zubi gor dol. Na drugi strani, ja, ne, človekov organizem je bolj rastlinojed, ima take zobe, ima tak prebavni. Skratka, primerjalna anatomija nima smisla čisto iz preprostega razloga, ker so dosti široki prehranjevalni načini, ki jih posamezni anatomski sestavi lahko spremejo. Recimo, lep primer sta bonobo, ne vem, poznate bonobota, pa šimpanza sta sorodna, praktično identična, identičen prebavni trakt, identična po vseh karakteristikah, s tem, da bonobo je čisti vegan, šimpanz je pa vse jedne. Skratka, če pogledamo enaka anatomija, pa dva različna načina prehrane. Skratka, ne moremo iz anatomije sklepati na to, kaj bi bilo optimalno, pa kaj ne, ker vidimo, da lahko ista anatomija dela različne stvari. Skratka, tudi to nima smisla, da definiramo, kaj bi bila naravna prehrana, pa zakaj bi bila dobra. Problem se tukaj pojavi še naprej. Ne? Na splošno sklepanje, logično sklepanje, ne? Po kmečki logiki, po enostavljeni logiki, ja, ker je to tako, bi moral biti to tako. Ne? Taka, recimo temu, kmečka logika je lahko zelo, zelo, zelo problematična. To so poenostavljeni pogledi na kompleksne stvari. In poenostavljeni pogledi na kompleksne stvari so pripeljali v zgodovini do precej hudo napačnih pogledov na svet. Če danes pogledam, jaz grem na najvišji hrib, gledam okoli sebe, vidim, recimo, da sem nekje na ravnem, vidim, precej ravno je vse. Sklepam, zemlja je ploščata, nekje ima pa konc in ker pač vsaka stvar, ki se me do zdaj vrgu dol, je padla dol, pomem po kmečki logiki, da bo nekdo na konc zemlje padel dol. Logično. Ne? Zelo logično. Gledam zvezde, vidim vsak dan se nekaj vrtijo okrog nas, sonce, vse se vrti. Očitno smo mi pa, jaz nimam občutka, da bi se vrtel, očitno se stvari okrog nas vrtijo. To je kmečka logika. V 12. stoletju je bila mogoče koristna, ker ni bilo drugačne logike. Ne? Danes s kmečko logiko pridemo prej do napačnega rezultata, kot do pravilnega. Ne? Ker če bi s kmečko logiko danes razmišljal, bi še zmeri trdili, da je zemlja ploščata in da se pač stvari vrtijo okrog nas in tako naprej. Kmečka logika ne zdrži. Stvari so preveč kompleksne, da bi jih s tako preprosto logiko obravnavali. Ne? Seveda, s tako logiko vsak pride do neke svoje teorije. Tako, kot sem prej omenil, vsak ima svoj pogled na naravnost, vsak ima svoj pogled, kaj je pomembno, pa kaj ne in z tega sklepa. Ja, ker je človek tak, bi moral to jesti. Teorija. Ker je človek to počel čez zgodovino, bi moral to zdaj početi. Druga teorija. Zdaj, kaj je problem zdaj tega? Ne? Mi moramo presešti poenostavljeno razmišljanje, posploševanje, kmečko logiko, ki nas dokazano pripelje. Lahko, kot pravijo, slepa kura znajde zrno, pa ura, ki ne dela dvakrat na dan, točno kaže, lahko kmečka logika tudi zadane kakšno stvar. Ni nujno. Ampak ne moramo se zanašati na to, če imamo boljše načine, kako to ugotoviti. Ne. Če smo predstavili na začetku hipotezo, da je poanta naravnega prehranjevanja v narekovaju zdravje, če smo predstavili hipotezo, da se prehranjujemo, če se želimo prehranjevati naravno, zato da bomo bolj zdravi, moramo mi na objektiven, sistematičen način stestirati vse te hipoteze in ugotoviti, kjera je dejansko res zdrava in kjera ni zdrava. Sprav, moramo to ugotoviti ne s kmečko logiko, ne z nekimi ideološkimi pogledi, kaj bi lahko bilo naravno in kar iz tega avtomatsko sklepali, da je to zdravo, ampak moramo to stestirati in ene hipoteze potrditi, ene pa ovršiti. Ne? In ta edini način, in to moramo početi na velikem, velikem številu vzorcev. Ne moramo reči, o ja, Franci, sosed moj, letno spije ali pa dnevno spije liter šnopsa, pa je strže 90 let, torej, sklepamo, pite šnopsa liter na dan, poveča življenjsko dobo. Ne, to sem zdaj dal absurden primer, ampak dejansko tako ljudje sklepajo. Moj stric poje 3 klobase na dan, pa je strže 100 let. Torej, je to zdravo.
In podobno sklepa ne samo te, ki jejo klobase, ampak tudi recimo presnojedi. Tina B. je imela raka, pa je jedla presnojedo, pa nima več raka. To je mogoče manj absurden primer, ampak še zmeri je isti način sklepanja. Ne? Statistiko delati na enem osebku je hudo zavajajoče. To je kmečka logika. Vsak predmet pade dol, na konc zemlje, normalno, da bo padel dol. Sklepamo, poenostavljamo, pridemo do rezultatov, ki so napačni, pri ploščati zemlji se zdaj vsi smejimo, ker vemo, da je to napačno, ker smo z znanstvenimi metodami dokazali, da ni, ampak pred par stoleti se ne bi smejali. Ne? Bi mene verjetno tam lepelali, pa nek zažgal, če bi rekel, da ni tako. Ne? Skratka, treba je isti način, kot smo pogruntali napačno ploščatost zemlje, napačnost centra vesolja, moramo isti način razmišljanja, širše razmišljanje, na večjih vzorcih, brez poenostavljanja, pa brez osebnih, subjektivnih pogledov potrditi ali površiti. In problem je, večina ljudi ima težavo. To je pač v človekovi naravi. Ne? V človekovi naravi je, temu se reče, confirmation bias. To je v človekovi naravi, da tiste stvari, ki ustrezajo človekovi teoriji, vzame kot dokaz, to je to. Tiste, ki pa ne ustrezajo, dobro, slučajno se ni zgodilo. Ne? Skratka, človekovi naravi je, da gre proti statistiki, ne? Recimo, da bi imel 100 primerov, 3 so zdrave, 100 prehrano, 97 jih ni. Ha, lej, tega pa tega pa tega. In bi te 3 kazal, kako so zdravili, poglejte, vidite, Franci, Tina pa Janez so zdravili, ostalih 97 pa ni tako blazno pomembno. Skratka, to je človekova narava, temu se reče confirmation bias. Ne? Skratka, subjektivnost gledanja na svet. Ljudje niso sposobni, ne, objektivnega gledanja, ampak samo subjektivnega gledanja. Zato pač je treba to pogledati z distanco, brez da se gleda te subjektivne poglede in seveda hkrati je treba upoštevati tudi vse ostale faktore, za katere so znani, da vplivajo na zdravje. Kot recimo stres, kajenje, gibanje, te stvari. In te stvari je treba izločiti in res dejansko ugotoviti, kaj v prehrani in kjera prehrana je tista, ki je res koristna in kjera ni koristna. Ne? Če bomo gledali samo ja, ta je zdrav, pa je tako, torej taka prehrana zdrava, ne bomo prišli delač, ker je to pač poenostavljanje. Ne? Zdaj se pa pojavil problem. Hipotetično, bi mi ugotovili s testi, da je najbolj zdravo jest plastične krožnike, pa zamaške, pa kemikalije, pa nafto pit. Recimo, hipotetično, da bi to ugotovili, da tisti najmanj zbolijo, da so tisti najbolj zdravi, najmanj problemov imajo z boleznimi, kaj bi naredili. Ne? Problem je, tudi če bi to ugotovili, ne, večina ljudi, ki veruje v naravnost, bi rekel, o ne, to pa ne, tega pa se ne grem. To ni naravno, zato to ni zdravo. Ja, pa smo sprobali, milijon ljudi smo testirali, te, ki so pil nafto, so bolj zdravi, ki te, ki ne. Mene zanima, ni tako naravno. Skratka, dogma naravnosti oziroma dogma sprejemanja naravnosti, ideologije naravnosti nas vedno sil v to, da zanemarjamo dejstva in se držimo ideologije. Ni važen, a je to res ali ni. Ideologija ima absolutno prednost. Skratka, mora biti naravno tako, kot mi mislimo, da mora biti tisti, ki imajo paleo, trdijo, da mora biti paleo, tisti, ki jejo presno, mora biti presno, tisti, ki jejo tako, mora biti tako. Skratka, tako mora biti, če smo sprobali, pa se je skazali, da ta dieta, recimo paleo, ni najbolj zdrava. Ne. Mene zanima, tako je, ker je tako naravno. In tukaj vidimo problem in hudo nevarnost ideologije naravnosti v prehrani. Seveda, nafta ni zdrava. To sem zdaj samo kot absoluten banalen problem. Kaj bi ljudje naredili? Jaz sem prepričan, če bi ugotovili, da je najbolj zdravo piti nafto, bi se ljudje uprli. Ne, ni. Mi vemo, da ni, ker že skozi človek tako je in cel kup naravnih razlogov bi citirali, da ni tako. Pa če smo sprobali, ne, ni tako. No in to se vidi čez celo zgodovino, tudi kako so ljudje reagirali, ko so jim razložili, da zemlja pač ni ploščata. Ne, pet na uhri pa poglej, pa še videl. Smo gotovi, ne, ni tako. In problem ideologije, problem dogme je, da ne sprejme
testiran hipotez. Ne sprejme jih, ne priznava jih. Skratka, problem dogme je, da se ne ukvarja s tem, kaj je zdravo, sploh jih ne zanima, nikogar ne, ampak kaj je naravno. Čeprav banalno izhaja ta dogma, kaj, da moramo jesti zdravo, ravno iz tega, da, to, da ne bi jedli zdravo. Ampak ker so ljudje to izenačili, se zdaj samo ukvarjajo z dogmo, kaj je naravno. In najbolj očitna dogma, kaj je zdravo in kaj je naravno, je pri vitaminu B12. In to velja tako na eni strani za tiste, ki je meso in živila živalskega izvora, kot tiste na drugi strani, ki ga ne jejo. Zakaj? B12 proizvajajo bakterije, mikroorganizme v naravi. In ta B12 je nujen za življenje. Živali jejo B12, se ne vem, ste verjetno že slišali, ali povem malo na kratko, bolj da razložim, ne? Živali pač jejo ta B12, ki so ga mikroorganizmi naredili, ga inkorporirajo v svoj organizem in potem tisti, ki je meso, je ta B12, ki so ga prej proizvedle bakterije in so ga te živali pač inkorporirale v meso. In na ta način dobi B12. Zdaj, B12 v živalih se nekoliko spremeni, ker se veže na beljakovine in v bistvu, ko človek poje meso živali, mu ta B12 ni najbolj dostopen, ga mora najprej ločiti od teh beljakovin, zato da dobi spet originalen B12, tisti enak, ki so ga naredili bakterije. In je zato pač potreben dodaten presnovni korak in je zato absorpcija bistveno manjša, če je človek je živila živalskega izvora, zato da bi dobil B12 bistveno manjša in je to toliko manjša, da v bistvu se prehranske organizacije po svetu ukvarjajo s tem, kako s tem problemom se ukvarjati, ker ljudje, ki jejo meso kot edini vir B12, imajo precej veliko pomankanje tega vitamina B12, sploh starejši, ker se pač v obliki, kjer je v živalskem mesu, ne more dobro absorbirati. In kako tem ljudem ideologija škoduje? Meso jedim zdaj. Oni verjamejo, ne, da je B12 edini vir tega vitamina, so živila živalskega izvora. In edini naravni vir. Vse ostalo je nenaravno in se bašejo s tem mesom in prisegajo, da je to edini naravni vir. V resnici je pa to zelo slab vir za človeka. In jejo to in imajo pomankanje, to je naravno in sploh ne pomislijo, da bi kakršen koli drug vir vključili, ker je to naravno. Naravno, ampak ne zdravo. On jejo vitamin v obliki, ki je ne koristna, oziroma manj koristna. Ni nekoristna, ampak bistveno manj koristna. Tako da, če nekdo vztraja pri dogmi o naravnosti v mesojeden taboru, ne, reče, ja, B12, evo, pogledajte, in to še kot dokaz naravnosti mesojede prehrane citira, pogledajte, B12 je samo v mesu. Ne? In to je problem. In kaj se zgodi? Ogromen delež starejše populacije zboli, predvsem starejši od 50 let, imajo huda pomankanja in ugotavljajo zadnja časa, da so razni Alzheimeri, Parkinsonovi, demence, problem dejanskega pomankanja vitamina B12, ker ga mesojedi jejo v obliki, ki ni za človeka najbolj primeren. In kaj je rezultat ideologije naravnega vnosa B12? Bolezen. Ne? In tukaj je lep primer, kako ideologija povzroči bolezen. Na mesto bi rekel, okay, kaj je bolj naravno, ne kaj je po naše bolj, ne kaj je bolj zdravo, ne? Ne kaj je po naše bolj naravno. Ne? Rekel, aha, bolj zdravo je jesti vitamin B12, v direktni obliki, ki so ga bakterije naredile, ne pa v posredni preko živalskega mesa. Ne, tega mi ne bomo, to ne kar oni vegani pa oni čudni je. Mi jemo najbolj naraven vir, to je meso. In umirajo. Tukaj je lep primer ideologije, kako ubija ljudi. He? Mogoče se bomo zdaj zasmejali tem mesojedim, ampak vegani niso nič boljši. Ne? Reče, B12? Ne. Umazani korenčki? Kakšen B12? Umazani korenčki, pa bio pridelava. To je to. Tako, kot je človek celo zgodovino delu bio korenčke in bio zelenjavo jedu, pa nikoli ni manjkal. Seveda, to je naravno, tako se dela. Kaj, da bi bakterije imeli, da bi bakterije proizvajale B12, pa bi mi ga jedli. Ne, to je nenaravno, ne bomo ga jedli. Ni šans. Umazani korenčki ali nič. In vegani umirajo, ker ne želijo zaradi ideologije jesti B12. Umirajo vegani, umirajo vse jedi zaradi ideologije o naravnosti. Noben se pa ne vpraša, kaj je najbolj zdravo. Noben, ali pa zelo redki.
Najbolj zdravo je B12, ki so ga naredile bakterije, dodati prehrani in ga pojesti. Tako za vse jede, kot za vegane. Tega se pa me ne vpraša, ker je bistvo naravno. Mora biti naravno, tudi če umremo. Ne? Skratka, tukaj se lepo vidi primer, kako je lahko ideologija smrtno nevarna. In zdaj pa lahko. Pomemben je, kaj je zdravo, ne kaj je naravno. In to je tako kockast napisan zato, ker si čisto vsak po svoje predstavlja, tako kot sem že prej povedal, kaj je naravno. 10 ljudi vprašamo, vsak po svoje, vsak ima eno svojo hrano, vse so naravne, pa večina vseh je nezdravih. Vegani, ne, B12 pa ne. Mesojedi, holesterol, najbolj zdrava stvar. Ni važen. Vsak ima neko svojo idejo, svoj pogled in noben se ne bo več vprašal, kaj je zdravo, zaradi tega, ker so oni kar ta pojem izenačili zdravje. Ne. Naravno, paraziti, bolezni, ne. To so super zadeve. Stradanje, zebline, ne živeti v hišah, ne gretja med, ne se umivati, super. Ne. Skratka, banalno. Ne smemo subjektivno gledati, kaj je naravno, pa kaj ni, ker s tem ne bomo prišli nikamor. Ne? To je tako, kot če bi se pogovarjali, kjero vino je boljše ali pa kjero pivo je boljše. Lahko se pogovarjamo 1000 let, pa nikamor ne bomo prišli. Kaj je zdravo, se da pa enolično določiti. To se da pa brez sence dvoma določiti. Čim večji vzorc, milijon ljudi, gleda se, kaj te jejo, kaj te jejo, kaj te jejo, izenačijo ostale faktorje in se vidi, kjeri so najbolj zdravi, simple, in dobimo rezultat, ki je jasen. Ne? In to naredi znanost. To ne naredijo neke ideologije, vere, karkoli. To naredi znanost, ki je to testirala na tisočih, milijonih ljudi. Čez desetletja so spremljali njihovo prehrano in so ugotavljali, kaj je bilo tist, kar je bilo najbolj zdravo. In te stvari držijo brez sence dvoma. Prehrana, ki bazira na rastlinski hrani, tukaj ni dvoma. Dost kalorij, ni dvoma. Vključuje vsa živila rastlinskega izvora od žit, stročnic, sadja, zelenjave. Ideje se pojavljajo, predvsem v paleo komuni, da žita niso zdrava zaradi glutena. Če žita ne bi bila zdrava, bi raziskave to jasno pokazale. Tisti, ki je žita, so ful balbulani. Pa raziskave tega ne pokažejo. Tisti, ki je polno zrnata žita, so bistveno bolj zdravi kot tisti, ki jih ne jejo. Pa je gluten not. Je pač je not. Kaj ćemo? Tisti, ki ga jejo, so bolj zdravi kot tisti, ki ne. A, zarota. Znanstveniki so podkupljeni. Ne? To so pa mehanizmi, kako ljudje ne želijo sprejeti realnosti. Ne? In to se je zgodilo že čez celo zgodovino so ljudje, čim je prišla stvar, kjer ni šla čez njihova ideologija, tega niso želeli sprejeti in so živeli zarote in tako. Tako pač je. Ne? Isto velja za stročnice, isto velja za razhudnike, isto velja za sadje, zelenjave in za vse stvari. Ni dokazal, ne? Razen ideoloških. A, noter je gluten, torej je škodljivo. Probamo, probamo. Niso mrli, torej, še dalj časa so živeli, torej ni škodljivo. Isto velja za stročnice, za sojo. Za sojo se govori fitoestrogeni, smrtonosni, katastrofa, ljudje umirajo. Redu, probamo. Te je več soje, te je manj soje. Te so bolj zdravi, ki je več soje, ki teka manj. Torej, nekako ne drži neki to, da je soja škodljiva. Če bi te krepali ka muhe. Pa ne. Ne? Zdaj, seveda, lahko rečemo, to je vse zarota. Točno tako je, kar smo mi rekli in kdor je dokazal nasprotno, je del zarote. Za vsako stvar lahko to rečemo, tudi za ploščato zemljo, konec koncev obstaja društvo ljubitelje oziroma društvo podpornikov ploščate zemlje, ki točno to trdijo. Zarota. Zemlja je že ves čas ploščata, ampak to je zarota NASA in letalskih družb, da nam govorijo, da je okrogla. Ni res. Ne? Za vsako idejo, ne, ploščata zemlja je rahlo banalna, ampak za vsako idejo je prvi obrambni mehanizem človeka, da vidi zaroto, ne, to ni res, to so podkupljene znanstveniki. Ne? Lahko na ta način razmišljamo, samo ne bomo prišli daleč. Lahko pa preverimo, kaj je bilo dejansko testiranega. Saj jaz, no, še nisem srečen človeka, ki bi res raziskavo v roke paril, pa prebral dejansko raziskavo. Raziskave brati je težko. Raziskava ena sama nič ne dokaže. Raziskava mora biti najprej prvo hipoteza,
potem morajo to raziskavo potrditi na dost veliki količini vzorcev, potem morajo to drugi potrditi po možnosti z drugačno metodo, z drugimi osebki, čist nekje druge, še enkrat potrditi, peti potrditi, šesti potrditi, seveda sedmi se bo najdel, ki ga bo plačala govedorejska zveza. Rekel, ne, ne, nitko. A ja, nitko, ok, pogledamo tvoje rezultate, pa pogledamo ostalih 20, ti kar pet s tem stran. Skratka, znanost ima ogromen varovalk, ne, in temu se reče peer review, kjer se lahko določ, kjere raziskave so dejansko kompetentne in kjere ne. In tudi nikoli se ne sme samo ene raziskave gledati in to velikrat tudi delajo. Ja, recimo tako, kot sem prej rekel, naredi se 20 raziskav, eno plača govedorejski lobi, aha, ne, vse zgodi lahko, ne, da je bolj pristranska. In če pol samo eno raziskavo, poglejte, ne, tole raziskavo pokazala in s tem mahal Jani Paledi in pol vsi verjamejo, poglejte, znanstveniki so to rekli, drugi so pa rekli nekaj drugega. To je zato, ker ljudje nikoli, saj jaz jih nisem še srečil, ne berejo znanstvenih raziskav, ampak berejo poljudne članke, ki razlagajo, kaj te raziskave pravijo. In seveda, razlage so pa od tle pa do tle, tako kaj je razlaga naravnosti. Vsak ima svoj pogled, tako so tudi razlage znanstvenih člankov od tle pa do tle. En bo vzel samo en članek in bo, lejte, to je ta napisal in znanost to pravi. Drug bo rekel, drug članek, pogledajte, znanost pa ne gleda samo enega članka, ne gleda ene raziskave, ampak gleda celoto, kaj celota govori. Ne? To je tako, kako bi rekel, ne da se samo na enem simptomu nečesa ugotoviti, treba je pogledati celoto. Ne? In kaj pa, celoto se pa najlažje ugotovi tako, da se pogleda kompetentne organizacije, recimo na določenem področju. Recimo, prehranske organizacije se pogleda, kaj imajo one stališče. Oni so pogledali tisoče raziskav. In so na osnovi tisoče raziskav, ne samo ene, prišli do nekih sklepov. Ne? In je zato, recimo, temu lahko rečemo konsens znanosti. Ne? Ker konsens je več kot samo ena raziskava, ki je lahko zavajujoča. Ne? Sploh za človeka, ki samo, mogoče samo en stavek iz raziskave vam pokaže, poglejte, ne gleda pa celote. Ne? Tako da, interpretacije so lahko zelo široke, konsens je pa zelo, zelo jasen. In konsens glede prehrane je jasen, ne? Rastlinska prehrana je absolutno zdrava, meso v prehrani absolutno ni potrebno, B12, no to nekak konsens, ne? To je konsens recimo 10, 20, 30 tisočih raziskav. To lahko en pride z eno, poglejte, tale raziskava, zato je paleo najboljša dieta, ne? Pa bo eno raziskavo mahal. Ne, konsens je temelji na tisočih raziskav. Ne? In konsens je tak, kdorkoli trdi drugač, pač poskuša manipulirati. In seveda, manipulacije pa so, sploh poljudno znanost, pa sploh na internetu, ne? Papir vse zdrži internet, pa še toliko več. Ne? Pol imamo recimo, imamo Svetovni fond za raziskavo raka, ki so pregledali 60 tisoč raziskav in so jih študirali, ne vem koliko let, so se preborili čez vse raziskave, ki so bile kdajkoli narejene v zvezi prehrane in raka. Ne, in so res na osnovi vsega, kar je do zdaj znanega bilo, prišli s svojimi priporočili ven. Ne. In zdaj lahko nekdo reče, ja, to pa ni tako, ker sem jaz najdel en raziskav. Ja, lahko to reče, seveda, ljudje, ki se ne poglobijo, recimo, normalno človek se ne more poglobiti, se nima časa, se bi s tem ukvarjal, ampak dobi na videz občutek, da si znanost nasprotuje, da vsak nekaj svojega trdi. Ne, znanost je zelo enotna, bolj kot ljudje mislijo. Ne. To je manipulacija recimo z javnostjo, da se prikazuje, ja, pa nič se enostavno, ni to vsak po svoje nekaj govori. Znanosti, kar se tega tiče, zelo, zelo poenotena. In seveda, da zadnja stvar, dost bakterijsko pridelanega B12, to velja za vse jede, za rastlino jede, za presno jede, za vegane, za kogarkoli, isto velja. Seveda, in eni tega ne jejo, zaradi tega, ker je naravno v mesu, drugi pa, ker ni naravno dodati B12, ker je treba umazane konečke jesti. Se tudi tega ben ne drži. To je spet brez sence dvoma dokazano. Tega ben ne zanima, ker ima vsako svojo ideologijo in se jo drži. Ideologije v prehrani so nevarne. Še enkrat povem, treba gledati, kaj je zdravo, ne kaj človek misel, da je naravno. To je to. Hvala. Je vaše mnenje o tem, kaj je naravno, zdaj pa oddaji drugačno? Če vam je bila tematika zanimiva, potem lahko spremljate novice in dogodke na spletni strani Društva za osvoboditev živali in njihove pravice. Do naslednjič, nasvidanje! Oddajo je omogočilo Društvo za osvoboditev živali in njihove pravice. Gradimo živalim, naravi in zemlji prijazno Slovenijo. Thank you.
Svoj glas dajem za živali in naravo. Kot članica društva skupaj z mnogimi gradim živalim in okolju prijaznejšo Slovenijo. Pridruži se tudi ti.